Konec šolskega leta se bliža, čas raziskovanja, dogodivščin in lenarjenja. Kar ne morem se odločiti, ali bi raje skočil v naravo, v kakšnemu jezeru, reki, ali pa bi raziskoval mestne kotičke. Ali bi mi mogoče lahko pomagali z vašimi predlogi, kaj naj obiščem v poletnih mesecih? Idejo prosim zapišite v komentar, jaz pa bom najboljše tri nagradil z mojim paketkom. Se že veselim vaših idej!